Celjski župan Bojan Šrot čestita najuspešnejšim osnovnošolcem. Konec tedna v Aveniji pod Golovcem 8. Kararofest. Mladi plesni ustvarjalci tekmovali na mednarodnem opusu 1. V celjskem nogometnem prvoligašu precejšnje spremembe v igralskem kadru. Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, gledalci televizije Celje v tokratni informativni oddaji Dogodki dneva. V Celjskem narodnem domu je celjski župan Bojan Šrot danes sprejel najuspešnejše osnovnošolce in učence glasbene šole v mestni občini Celje. Iz županovih rok so prejeli posebno priznanje za odličnost ter vsestransko ustvarjalnost in uspehe v vseh letih šolanja ter knjižno nagrado z ravnateljivim posvetilom. To so mladi, ki so na področju znanja, kulturnega poustvarjanja, raziskovalnih dejavnosti in športa dosegli izjemne uspehe, ter si tako na široko odprli vrata v svet in obogatili življenje v našem mestu. Učenci 9. razreda, ki se vsako leto zberejo na županovem sprejemu, so zagotovo tisti učenci, ki so se skozi vsa leta šolanja dokazovali svojim delom, svojim znanjem, svojimi vrednotami. In ravnatelji smo prepričani, da bodo znali vse to, kar so prinesli iz osnovne šole, tudi uporabiti tudi naprej v srednjih šolah in verjetno še naprej. Župan mestne občine Celje Bojan Šrot že vsa leta, odkar nastopa v tej vlogi, spremlja delo mladih in po njegovih besedah jih čaka svetla prihodnost, če bodo s tako željo po znanju in udejstvovanju na področjih, ki jih najbolj zanimajo, le nadaljevali. To je že dolgoletna tradicija v mestni občini Celje. Letos je bil 17. tovrstni sprejem, pravzaprav sem se vseh udeležil razen prvega. To je dan, ki je zmagovalni dan za te najboljše učenke in učence. Se jim zahvalimo, izrečemo priznanje. Mislim, da to prav in jim povemo seveda tudi nekaj spodbudnih besed za njihovo prihodnost. Zelo pogosto se zgodi, da je velika večina teh, ki so bili danes na sprejemu, potem čez 4 leta tudi na sprejemu, ki ga vsako leto pripravimo za najboljše maturantke in maturante. Generacija 2013-2014 se po besedah ravnateljice 4. osnovne šole Celje ima s čim pohvaliti. Ne nazadnje so to učenci, ki so sodelovali, ki so dosegali uspešne rezultate pri svojem rednem delu, ki so sodelovali na številnih najrazličnejših tekmovanjih, ki so bili aktivni na športnem področju. Skoraj večina teh učencev je obiskovala tudi glasbeno šolo, tako da pravzaprav ni področja, na katerem ne bi koga od njih našli. In to je zagotovo tisto, kar zahteva dobro organizacijo, kar zahteva nek načrt, nek red. In to so pa seveda tiste stvari, ki zbujajo upanje, da bodo tudi naprej znali svoje delo dobro organizirati in da bodo še naprej uspešni. Zanimalo nas je tudi, ali je za vse te bodoče zdravnike, športnike, glasbenike, arhitekte in mnoge druge poklice, ki jih bodo nastopili danes nagrajeni dijaki, v Celju in njenih širši okolici sploh prihodnost. Jaz sem prepričan, da če prav do takrat, ko bodo oni končali šolanje, bo preteklo še kar nekaj vode po Savinji, ne samo srednja šola, ampak običajno so to otroci, ki gredo potem tudi študirati, tako da mi si predvsem želimo, da se potem mladi v čim večjem številu študijo tudi vrne nazaj v mesto in da si najde primerne službe. Seveda pa je pred devetošolci zdaj čas počitnic, ko bodo o vsem lahko še temeljito premislili. O današnjih prejetih priznanjih in prihodnosti pa so povedali tole. To mi pomeni pač nek dokaz za ves moj trud v teh 9 letih. Vsa pač pohvala pa podpora gre staršem, ko sem jo spodbujal pri tem. Pa to je tudi neka dobra napotnica za naprej, ker bom to znanje naprej nesel na srednjo šolo, pa se mi zdi, da bom tam lahko to znanje koristno uporabil. To priznanje je zelo, zelo sem vesela, da sem prejela to priznanje, že posebej, ker sem se zelo trudila pač v preteklih 4 šolskih letih. To priznanje mi je tudi zelo dobra spodbuda za vnaprej, da se še toliko bolj potrudim v srednji šoli, da bom tudi odličnjakinja, tako sem zdaj. Ne? V bistvu mene zelo veseli, da so me učitelji izbrali za to priložnost in pač me veseli in upam, da bo to pač dobra spodbuda za naslednje šolsko leto.
Končati osnovno šolo je eden temeljnih mejnikov v življenju človeka. Biti med najuspešnejšimi in najboljšimi 15-letniki pa je za vsakega od danes nagrajenih zagotovo spodbuda za njihove jutrišnje poti in nova iskanja v svetu odraslosti. Konec tedna bo na Celjskem spet pestro, saj bodo potekale številne glasbene prireditve. Še posebej živahno bo v petek in v soboto v Aveniji pod Golovcem, kjer taverna Kararo že 8 leto zapored pripravlja Kararo fest. Če gre verjeti vremenoslovcem, bodo letos organizatorjem naklonjene tudi vremenske razmere. Vodstvu taverne Kararo je že 8 leto zapored v Celje uspelo privabiti znane hrvaške estradnike, ki bodo tako ta konec tedna spet poskrbeli za druženje Celjanov. Mladina bo imela kaj poslušati, pravzaprav tisto, kar na splošno je poslušano, bo to leto imel. In če gremo od začetka, če predstavim program, poleg dveh modne revij za najstnike in mladino, ki se bo začela pač ob 18. uri, in modno revijo za odrasle Vulcano Models. Potem se začne tako vedno vsako leto pravzaprav v mediteranskem stilu in sicer z klapo Riva iz Zadra. Potem pa z koncertom Milana Stankoviča z bendom in potem za njim bo pa skupina Luna. V soboto pa v podobnem stilu bomo začeli. Končali bomo pač pa v slogu Kararo Festa, se pravi z mega ognjemetom, ki upam nam bo vreme dovolilo, da ga izvedemo. Poleg ognjemeta pa seveda bo to skupina IT in mega koncert elitnih odredov. S tem se bo končal 8. Kararo Fest. Letošnji častni gost pa je. To je ena multinacionalka, sicer ki jo vsi poznamo Celjani in sem vesel, da so nam vsa ta leta pomagali in to je trgovina oziroma trgovski center Baumax. Za razliko od prejšnjih let, glasbeni festival letos ne bo obarvan humanitarno. Nažalost, nekako smo vsi v naši državi nekako potrebni neke pomoči. Nekdo moralne, nekdo tudi materialne. Dejstvo pa je, da smo delali na tem, ampak cel projekt ni izveden v smislu, ker nam tehnično ni bilo omogočeno izvediti. Iz preprostega razloga to je bil projekt kolesarske rekreativne dirke in enostavno zaradi vseh teh administrativnih zadev, ki so pač vedno na poti takim zadevam in velikih stroškov, ki bi jih imeli, smo pač to leto odpovedali udejstvovanje v tem segmentu humanitarnosti. Kot pravi vodstvo taverne, pa se že letos pripravljajo na organizacijo 9. in 10. Kararo festa. Celje je bilo minuli teden gostitelj tekmovanja mladih plesnih ustvarjalcev sodobnega plesa Opus 1, ki ima že 6. leto zapored mednarodne razsežnosti. Letos so v Slovenskem ljudskem gledališču mladi ustvarjali lastne koreografske miniature na temo Želim si. Opus 1, plesna miniatura, ki je organizacija Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti in njegove celjske območne izpostave poteka v Celju že od leta 1992, je privlačna in odmevna prireditev, ki vzpodbuja mlade plesavke in plesavce k samostojnemu ustvarjanju. Spopadajo se z malimi plesnimi oblikami, avtorskim soloplesom in kompozicijami za največ dva plesalca, ki so časovno omejene na 4 do 5 minut. Zadnjih 6 let je prireditev prerasla v mednarodno tekmovanje in tako so na letošnji prireditvi poleg najboljših slovenskih plesalcev, ki so na 22. državnem tekmovanju mladih plesnih ustvarjalcev Opus 1 aprila v Centru kulture Španski borci v Ljubljani dosegli zlata priznanja, tekmovali še plesalci iz Hrvaške, Češke, Belgije, Grčije in Avstrije. Skupno si je tako mednarodna žirija, sestavljena iz uveljavljenih plesnih ustvarjalcev in plesnih pedagogov, Teje Reba iz Slovenije, Eduarda Toroja iz Španije in Belgije ter Ryakuza Fukuhare iz Japonske in Slovenije, ogledala 27 plesnih miniatur. Mladi plesalci so tekmovali v dveh starostnih kategorijah –
mlajši rojeni med letoma 1996 in 2000 ter starejši rojeni med letoma 1990 in 1995. Vsi pa so svoje koreografije tokrat ustvarjali na temo Želim si. In kako letošnji nivo ocenjuje samostojna strokovna svetovalka za sodobni ples pri Centralni službi Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, ki svojo območno izpostavo v Celju organizira vsakoletni opus v Celju? Kot vsako leto res vidimo vrhunec ene kvalitete in veseli me dejstvo, da 6 let zdaj razvijamo ta mednarodni del in vsako leto več gostov iz tujine, ki tudi prispeva k temu, da se kvaliteta dviguje skupaj z mednarodno žirijo, znanimi svetovnimi ustvarjalci z področja plesa. Jaz mislim, da smo res dosegli nivo, na katerem smo pač delali zadnjih teh 6 let. Mednarodna žirija je za najboljšo miniaturo v celoti v starejši kategoriji, rojenih med 1990 in 1995, razglasila miniaturo Alije Ferjan in Jana Rozmana iz kulturnega društva Quilenium z naslovom Giljotina odločitve. Za najboljšo miniaturo v skupini mladih, rojenih med letoma 1996 in 2000, pa miniaturo Sare Polanc iz glasbene šole Laško Radeče z naslovom Poželjenje sprememb. Nagrado za najboljšo plesno izvedbo v mlajši kategoriji, rojenih med letoma 1996 in 2000, pa si Špela Jezovšek iz celjskega Harlekina Društva za umetnost plesa z avtorskim soloplesom Bila sem že B deli s Filipom Štepcem iz kulturnega društva Quilenium. Več o prireditvi pa v eni od naših rednih oddaj Minute za kulturo na televiziji Celje. Do začetka nove sezone v prvi slovenski nogometni ligi je še natanko 38 dni. Nogometaši velenjskega Rudarja bodo ob državnem prvenstvu tekmovali še v kvalifikacijah za Ligo Evropa. Celjani bodo v prihodnji sezoni osredotočeni le na domače tekmovanja, v preteklih dneh pa so v igralskem kadru doživeli številne spremembe. Pretekli teden smo poročali, da Simon Rožman ostaja na klopi prve ekipe nogometnega kluba Celje, zdaj pa je znano, da omenjeno ekipo zapušča kar 8 igralcev. V novi sezoni celjskega dresa ne bodo več nosili Boban Vasov, Ivan Jovanovič, Miha Korošec, Matej Centrih, Mario Močič, Tadej Gaber, Nace Ermenc in Domen Rožman. Po zaključku vsake sezone prihaja po naravni poti do nekaterih sprememb. Morda so v tem trenutku pri nas bile spremembe nekoliko bolj drastične, kajti zaradi razmer nadaljujemo z racionalizacijo delovanja kluba, tako da pričakujem, da bo število odhodov kar precej večje kot število prihodov. Do odhodov je v rumeno-modrem taboru torej že prišlo. Zdaj se čaka še na prihode. Člansko moštvo Celja bo s pripravami začelo v ponedeljek, ko se bodo letem pridružili tudi nekateri mlajši domači igralci. Zagotovo je to ena izmed naših poglavitnih strategij pri delu z mladimi. Želeli bi si, da bi velika večina novincev mladih prišla iz našega lastnega podmladka. Vedno to seveda ni mogoče, niti ne bo tudi v prihodnje. Tudi sicer ostaja strategija enaka, se pravi mladi nadarjeni nogometaši, ki bodo imeli veliko ambicijo poleg potencijala in z takšnimi pri nas radi delamo in jih razvijamo. V tem trenutku pa je za prvo ekipo Celja najbolj pomemben prihod napadalca, saj so dosedani kar nekajkrat v ključnih trenutkih zamrznili. To je bila v minuli sezoni nekako naša največja rakrana in največji podarek v kadrovanju pred nadaljevanjem nove sezone je dejansko poiskati napadalca, ki bi prevzel malo večje breme na sebe in dejansko izboljšal učinkovitost v naši ekipi. Verjetno boste katere igralce preizkušali že na samem začetku priprav? Ja, zagotovo. Nekaj fantov se nam bo pridružilo že prvi dan priprav. Poleg njih tudi nekaj perspektivnih fantov iz našega podmladka, skupaj 5.
Tako da kljub številnim odhodom bo številka na začetku pripravljalnega obdobja več kot zadovoljiva. Celjski nogometaši bodo po ponedeljkovem zboru odigrali 10 prijateljskih tekem. To bodo prve priprave pod vodstvom Simona Rožmana in dejansko v finišu minule sezone ni bilo časa za nekakšno poglobljeno spoznavanje z njegovim načinom igre. Kljub temu so določene spremembe bile vidne, samo na igrišču in tudi potem pri končnem rezultatu. Tako da ja, začetek priprav bo zelo pomemben. Tudi ni veliko časa, kajti dejansko bodo priprave trajale samo en mesec in vse pripravljene tekme bomo vzeli maksimalno resno in jih skušali čim boljše izkoristiti. Največja pridobitev bo vrnitev poškodovanega branilca Marka Krajcarja, ki bo tako kot Matic Žitko v kratkem podpisal novo pogodbo. Zagotovo je Marko v naših očeh ena večjih okrepitev pred novo tekmovalno sezono. Na srečo je že zadnji mesec treniral sicer po posebnem programu, ampak ni imel nekih bistvenih težav, tako da dejansko se veselimo, da se nam bo spet pridružil. Po hudi poškodbi zagotovo zelo motiviran. In kakšne so želje športnega direktorja za novo sezono? Grenak priokus iz minule sezone ostaja in dejansko se moramo vsi skupaj zelo zmotivirati, zmobilizirati in si sami sebi zastaviti visoke cilje, kajti še ena takšna sezona se nikako ne smije ponoviti. Ne na zadnje si to ne zasluži kljub strašno tradicijo kot je Celje. Jutri bo dopoldne še sončno in vroče, popoldne in zvečer pa bodo krajevne nevihte, ki se lahko nadaljujejo tudi v noč na petek. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 20, najvišje dnevne od 27 do 33 stopinj Celzija. V petek bo delno jasno, spremenljivo oblačnostjo, nastajale bodo krajevne plohe in posamezne nevihte. V soboto bo prevladovalo oblačno vreme z občasnimi padavinami. Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa, ker ste bili v naši družbi. Bodite z nami spet jutri. Nasvidenje.